Ura je 11. Na sporedu so poročila iz življenja cerkve, z nami Marijana Debevec. Lepo pozdravljeni. Duhovniki novomeške škofije so se pred začetkom novega pastoralnega leta včeraj zbrali v Šmarjeti. Srečanje so začeli s tiho molitvijo pred izpostavljenim najsvetejšim in litanijami našega Gospoda Jezusa Kristusa. Po blagoslovu je novomeški škof Andrej Saje v nagovoru orisal ključne izzive prihodnjega leta, skupne cilje in usmeritve v dušno-pastirskem delu. Več Andrej Šinko. Škof Saje se je duhovnikom zahvalil za njihovo požrtvovalnost in vnemo pri oznajevanju evangelija, zlasti najstarejšim, ki kljub mnogoterim bolezenskim preizkušnjam ne klonijo v svojem prizadevanju in duhovniškem darovanju. Spodbudil jih je k večji bratski povezanosti, medsebojni sinodalnosti ter obenem razpoložljivi odprtosti za navdihe Svetega Duha v spremenjenih okoliščinah, v katerih živi naša krajevna cerkev. V ta namen je vsakemu podaril tudi svoje pastoralne poudarke prihajajočega leta, ki naj služijo spodbudo in navdih pri pastoralnem delovanju. Bratsko srečanje se je nadaljevalo z vožnjo s turističnim vlakcem po poteh blažene Krizine Bojanc, katere jubilej rojstva bomo obhajali v prihodnjem letu, zaključilo pa skupinskim kosilom, piše na spletni strani Škofije Novo mesto. Katoliški pedagogi z Primorske in iz drugih krajev Slovenije so včeraj popoldne poromali k Mariji Kraljici na Svetogoro. Romarski del srečanja, v središču je bila sveta maša, ki jo je tokrat daroval škof Anton Jamnik, se je nadaljeval s predavanjem. Zbrane je nagovoril lazarist Peter Žakl, ki med drugim vodi skupnost Betlehem, namenjeno mladim, ki pogrešajo izkušnjo ljubezni in varnega doma. Helena Kregar iz Društva katoliških pedagogov. Spregovoril je o vseh mladih, ki jim ta skupnost služi, ki jim pomaga na tiste načine, ki so pogosto težki pa zahtevni. Se pravi, kako jim postavljati meje, kako od njih zahtevati določeno disciplino in predanost za to, da bo njihovo življenje spet na pravi poti in dalo tiste sadove, katerim so bili te mladi ljudje namenjeni. Na Teološki fakulteti v Ljubljani bodo tudi v novem študijskem letu izvajali študij program Duhovno izpopolnjevanje. Ta zajema 2 leti predavanj, ki potekajo ob sredah popoldne in zvečer in se po potrebi izvajajo tudi nadaljavo. Profesor pater Ivan Platonjak o pogojih za vpis pravi. Lahko se pridruži vsak, ki je diplomiral, se pravi, da mora imeti višješolsko ali visokošolsko izobrazbo, dokončano in tisti se lahko tudi uradno vpiše. In je dobrodošel vsak, ki se želi poglobiti bolj v duhovno življenje, v razumevanje duhovnega življenja, duhovnosti v krščanstvu, pa tudi se dotaknemo v tem programu tudi duhovnosti drugih verstev. Prvenstveno je za krščansko duhovnost širši pogled, kaj se krščanska duhovnost vključuje in so duhovno življenje, hkrati pa, da tako lahko vsak bolj ozavesti svojo duhovno pot. Vpis je možen do 15. septembra letos preko spletne povezave na strani Katoliške cerkve ali Teološke fakultete Univerze v Ljubljani. Papež se bo v ponedeljek popoldne odpravil na prvo letošnje mednarodno potovanje, ki bo tudi najdaljše v njegovem pontifikatu. 87-letni Frančišek bo v 11 dneh obiskal Indonezijo, Papuo Novo Gvinejo, Vzhodni Timor in Singapur. Države so versko in etnično zelo raznolike, spopadajo se z veliko revščino in brezposelnostjo, v njih pogosto prihaja do terorističnih napadov. Zato bo poleg papeževega zdravja veliki izziv na tem potovanju tudi zagotavljanje varnosti. Še vremenska napoved. Popoldne bo po večini sončno, v hribovitem svetu lahko nastane kakšna kratkotrajna ploha ali nevihta. Najvišje dnevne temperature bodo od 29 do 33, na Primorskem do 35 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18, ob morju 20, najvišje od 28 do 32, na Primorskem do 35 stopinj Celzija. Obeti,
V nedeljo in ponedeljek bo še naprej sončno in vroče. V gorskem svetu ni povsem izključena možnost kakšne popoldanske nevihte. Danes ob 10:00 po državi. Kredarica zmerno oblačno 11 stopinj, Listca jasno 22, Ljubljana jasno 24, toliko tudi v Idriji, Litija in Ravne na Koroškem 25 stopinj, Celje, Novo mesto, Bovec, Vrhnika, Bohinjska Češnjica, Gorenja vas in Podčetrtek ob 10:00 26 stopinj. Murska Sobota jasno 27, Trebnje toliko, Kranj, Maribor in Slovenske Konjice 28, Koper in Ajdovščina pa pred uro 10 stopinj Celzija. O viri na primorski avtocesti je zaradi okvare vozila zaprt počasni pas med razcepom Srmin in predorom Dekani proti Ljubljani ter pred priključkom Kastelec proti Ljubljani. Na gorenjski avtocesti pa je zaradi povožene živali oviran promet med priključkoma Kranj vzhod in Kranj zahod proti Karavankam. Zastoji na gorenjski avtocesti pred predorom Karavanke proti Avstriji, 4-kilometrski, proti Kranjski gori priporočajo izvoz Jesenice vzhod Lipce. Na štajerski avtocesti zastoj pred prehodom Šentil proti Avstriji dolg 2 km. Na ljubljanski zahodni obvoznici in primorski avtocesti od Koses mimo Kozari in Brezovice proti Kopru. Na ljubljanski južni obvoznici med Malencami in centrom proti Kozarjam. Zastoji pa še na cestah Šmarje-Koper, Lucija-Izola, Lesce-Bled in Bohinjska-Bela-Bled. Srečno, lep dan še naprej, ura pa je 11:07. Radio Ognjišče. Veliko povemo, tudi z druge strani.